Zdaj pa valim ministra za finance, ki je že z vami, Franca Križaniča in direktor samozagotovarjata za proračun, Alenko Bratušek, ki boste spregovorila o predlogu rebalansa proračuna na leto 2014, ki ga vlada danes obravnava. Dobro dan, spoštovani. Vlada je danes sprejela okvirni rebalans. Sprejela ga je tudi v detaljih, s tem, da bo še nekaj manjših popravkov, ki jih bomo dodali do naslednje seje. V bistvu rebalans je sprejet na te ravni, da ga lahko tu predstavimo. Veste, da ga sprejemamo v dokaj zapletenih mednarodnih finančnih razmerah. V razmerah, ko je Slovenija zaradi padca pokojninske reforme zašla med države, ki se omenjajo kot tiste, ki ne obvladujejo svojih stroškov. Zato je rebalans bolj varčevalno naravnan, kot smo načrtovali ob podatkih, ki smo imeli v spomladanskih mesecih. Dajemo signal trgom, tudi porabnikom, da obvladujemo stroške, da se še nekoliko hitrejše znižamo maastrichtskemu kriteriju, kot bi se sicer, če bi teklo normalno, če bi imeli pokojninsko reformo, tudi tisto varčevanje, ki seveda prineslo nekaj in to je še dodatno, je še močnejše. Po usklajenem postopku imamo sedaj 9,650 milijonov evrov predvidene porabe, to je 350 milijonov manj, kot je bilo načrtovano. Znotraj porabe se predvidoma zmanjšuje znesek za plače glede na lansko leto, to spravo ta poraba je 4% večja, kot je bila lani vendarle, je samo manjša, kot je bila predvidena, ker je bila predvidena večja inflacija, kot jo imamo, in s tem kot večji prilivi. Imamo pa v bistvu nominalno in realno stabilno gospodarstvo. V tem kontekstu zmanjšujemo plače za dober odstotek, zmanjšujemo materialne stroške države za 4%, dobre 4%, povečujejo se nam seveda zneski za obresti in se zlasti za domače za 17%, potem ko se za obresti za tujine zmanjšuje za 32%, ker je prišlo do premika kreditiranja. Rezerve bodo kar 160% večje, kot so bile lani, ker je bila lani poraba teh rezerv sorazmerno majhna. Tekoči transferi bodo 4% večji kot lani, predstavljali bodo 5,633 milijonov evrov. V tem kontekstu se zmanjšujejo subvencije na 454 milijonov evrov, približno na enako ravno kot za leta 2008. Povečujejo pa se transferi posameznikom in gospodinstvom za 8% glede na lani, 1,454 v tem kontekstu in se to povečuje tudi glede na planiran proračun leta 2012 na že veljaven proračun, se pravi zaradi zaostrenih socialnih razmer, zaostrenih socialne slike, moramo povečati sredstva, da zadržimo raven pomoči, ki jo ljudje, ki so pomoči potrebni, dobivali. Transferi neprofitnim organizacijam dosegajo 133 milijonov evrov, so 19% večji od lani. Tudi nekoliko večji od teh, ki so v tekočem, sedaj veljavnem proračunu. Drugi tekoči domači transferi obsegajo 3,600 milijonov približno, če dokrožem evrov, in bodo 6% večji od lani. Zlasti so te pomembni recimo transferi v sklade socialnega zavarovanja, ki se povečujejo za 11% in pa transferi v javne zavode, ki postajo sorazmerno stabilni 1% višji kot lani. Zdaj, če gremo naprej na investicije, tu je največ vroče krvi, ker smo seveda lahko varčevanje zastavili pretežno na materialne stroške in na investicije, ker treba vendarle reči, da bodo investicijski prihodki po planiranem rebalansu predstavljali 394 milijonov evrov in bodo 6% višji od lanskih. Lani smo tudi precej varčevali, bodo pa manjši, kot so bili v letu 2008. Če gledamo nakup in gradnjo, osnovnih sredstev slika približno ista. Če gledamo pa investicijske transfere, se pa slika obrne. Se pravi, država bo dejansko manj gradila, bo pa vendar s investicijskimi transferi izrazito spodbujala gospodarstvo in samostojne podjetnike in tudi javne zavode. Te investicijske transferi bodo obsegali 644 milijonov evrov, bodo 15% večji, kot so bili lani. Dejstvo je, da ne bomo dosegali ambicioznega cilja 847 milijonov evrov tekočem proračunu. To bo preklanek, bo pa še vedno več kot lani.
in še vedno precej več kot leta 2008, kar za dobrih 170 milijonov več. V tem kontekstu se povečujejo investicijski transferi pravnim in fizičnim osebam na 257 milijonov, ali 14% več kot lani, investicijski transferi proračunskim uporabnikom za 387 milijonov, ali 16% več kot lani, medtem ko plačila v proračun Evropske unije bodo ostala stabilna na ravni od 400 milijonov evrov. Zdaj, po samih politikah bo razložila gospod Bratušek, ki je prišel, da če bo vse teklo, če bo vse porabljeno, kar je predvideno, potem bomo imeli primanjkljaj in če bodo dohodki sorazmerno počasno naraščali, kot je v uradnih projekcijah predvideno, potem bomo imeli primanjkljaj nekoliko manj od milijarde 700. Ta primanjkljaj bo predstavljal 4,6% bruto domačega produkta. Ja, če jaz nadaljujem z razrezom odhodkov po politikah in če jih primerjamo z realizacijo leta 2010, ugotovimo, da se sredstva najbolj povečujejo za namen socialnega varstva. Tukaj so vključeni tako transferi posameznikom kot dodatna in tekoča obveznost, ki jo državni proračun plačuje za ZPIZ. Povečujejo se, znašajo 2 milijardi in pol, kar pomeni 7% več kot je realizacija lanskega leta oziroma 166 milijonov. Takoj zatem sledi politika podjetništva in konkurenčnosti z 96 milijonskim povečanjem, kar pomeni tako rekoč polovico več kot v lanskem letu. In očitno še vedno lahko govorimo, da je politika podjetništva in konkurenčnosti ena izmed glavnih prioritet v tem rebalansu. Potem sledi servisiranje javnega dolga, plačil v Evropsko unijo in rezerv, ki se povečuje za 83 milijonov evrov in trg dela z 68,2 milijoni povečanja. Tabelo z vsemi odhodki po politikah, mislim, da vam bomo po tej tiskovni konferenci razdelili, da zdaj ne naštevam vseh, naštela sem štiri glavne, mogoče samo še tiste, ki se znižujejo v primerjavi z realizacijo leta 2010. To so nacionalna varnost, obramba in zunanje zadeve, promet in prometna infrastruktura, upravljanje sistemov javne uprave in za 4 milijone tudi politika zdravstvenega varstva. Zato hvala za te osnovne parametre.